Stopamo v čas lokalnih volitev in o novih županih bomo tako lahko odločali 20. novembra. Drugi krog županskih volitev bo, če bo to seveda potrebno, 4. decembra 2022. Aktualni podžupan občine Puconci Jožef Ficko, eden izmed petih kandidatov za župana Puconske občine, je v tem duhu sklical tiskovno konferenco, katere namen je bil predstavitev njegovega programa. Za kandidaturo sem se odločil, ker sem prepričan, da s svojimi sposobnostmi, podkrepljenimi z bogatimi izkušnjami, lahko občini Puconci v prihajajočih letih največ pripomorem k ohranitvi vsega dobrega iz preteklosti in zagotovim primerne pogoje za razvoj občine. Jožef Ficko pri kandidaturi izpostavlja predvsem svoje izkušnje. Dolga leta je namreč prisoten na lokalni ravni, nekaj časa pa je bil tudi poslanec v državnem zboru. Sem sicer član politične stranke, vendar sem se odločil kandidirati s podpisi volilcev, ker smatram, da na lokalnem nivoju strankarska politika ne sme imeti vpliva. Moje preteklo delo, ko sem pomembne stvari dosegal tudi s politiki drugih strank, je dokaz, da sam zmorem preseči strankarsko politiko. Na konferenci je izpostavil pretekle aktivnosti, za katere verjame, da mu lahko služijo kot podporna moč pri prevzemu nove naloge in vodenju občine. Poudaril je, da njegovi začetki segajo daleč v preteklost. Pričel je z ustanavljanjem občinske zveze klubov malega nogometa že takoj ob ustanovitvi občine Puconci, dalje je leta 2000 sodeloval pri ustanavljanju športne zveze, kjer je celotno zadevo, kot je izpostavil, vodil sam. Leta 2002 je v Sloveniji potekal postopek vračila vlaganj v telekomunikacijska omrežja. Občine smo imele ustanovljene komisije, kateri sem predsedoval. V tem postopku smo občanom v občini Puconci vrnili nekaj čez 1 700 000 evrov. Zaključili smo svoje delo leta 2008 s zaključnim poročilom. Leta 2008 sem zato tudi prejel veliko zahvalno listino občine Puconci. Trenutni puconski podžupan je v letih 2004 in 2008 sodeloval pri volitvah v državni zbor. Obakrat je tudi dosegel najboljši rezultat v volilnem okraju. 2004. je to pomenilo, da je pridobil mandat nadomestnega poslanca za eno leto. Ves čas se je njegovo delovanje stekalo v domače lokalno okolje, v svojem programu je tako izpostavil še kar nekaj sodelovanj in voden pri raznih projektih. V teh letih je bila tudi sprejeta odločitev za izgradnjo ekonomske šole v Murski Soboti. Sam se spomnim, ko sem ministra peljal in dogovorno v kletne prostore ekonomske šole, kjer je dejansko sam takrat sprejel odločitev, ko se je z glavo zaletel v kanalizacijo pod stropom v učilnici. Je sam rekel, ja, tu pa res moramo novo šolo zgraditi. Ena pomembna stvar se je zgodila tudi glede državnega praznika, združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Tam smo prekmurski poslanci vložili amandma na predlog vlade, ki dejansko tega dneva ni obeleževal kot posebnega praznika. In ta amandma je potem pomenil, da je državni zbor vseeno sprejel. Sam nekako ocenjujem, da je to bila mogoče ključna odločitev za mojo politično kariero v nadaljevanju. Namreč ravno po tistem je pa potem prišel nazaj v državni zbor poslanec, ki sem ga nadomeščal. No, na lokalni sferi smo leta 2014 zgradili športno dvorano, zeleno dvorano, danes jo imenujemo. Sam sem sodeloval od samega začetka pri vseh teh postopkih, stikih z ministrstvi. Spomnim se dogodka, ko smo podpisovali dejansko pogodbo z izvajalcem, pa župan ni želel podpisati, ker nismo imeli sklepa o sofinanciranju. In sem neposredno v kabinet ministra urgiral, da se je to takrat zgodilo. No, še kakšne komisije oziroma v skupinah delovnih sem bil, tudi v postopkih okrog CEROPA, ko je bila revizija državnega sodišča in pa priprava novega odloka o ustanovitvi. Sicer pa sem stalno sodeloval z ministrstvom za infrastrukturo, predvsem za obnavljanje cest, državne cest na območju občine Puconci.
Pomembno nalogo je imel tudi pri zakonu o finančni razbremenitvi občin, s katerimi je bilo uvedeno dodatno financiranje občin z romskim prebivalstvom. Kot je dejal, je pripravil analizo po občinah in ugotovil, da so bile predvsem prekmurske občine finančno precej prikrajšane. Sam si je v imenu občine Puconci zadal nalogo, da stvari spremeni in se kasneje združil z 12 prekmurskimi občini z romskimi naselji ter preko kluba pomurskih poslancev uspel priti do ministra. Da se je zadeva potem po enem letu pripravila do spremembe v državnem zboru in po tej spremembi smo prekmurske občine z romskimi naselji pridobile 100% več sredstev, kot je prvotni zakon to opredeljeval. Zdaj, občina razpolaga z okrog 7,5 milijona evrov letno. Pri stalnih stroških je potreben racionalni pristop, da potem ostane več za razvojne namene. V prvem proračunskem letu bom naročil podrobno analizo stalnih stroškov. Moj cilj je, da bi v prihajajočem mandatu presegli dosedanje povprečje investicijskih vlaganj v občini Puconci, ki trenutno znaša okrog 25% oziroma 1,7 milijona letno. Ugotavljam, da zakon o financiranju občin v nekaterih primerih še vedno ni ustrezen in bi ga bilo potrebno optimizirati. Omenjam zgolj primer vpliva socialnih razmer v posamezni občini, ali je to preko neposrednih obveznosti občine do pokrivanja stroškov institucionalne oskrbe svojih starejših občanov, ali posredno obveznosti pokrivanja razlike med plačili staršev in ekonomsko ceno v vrtcih. Vplivi so v posameznih občinah različni, v prihodkih pa to ni upoštevano. Ali na primer stroški šolskih prevozov, ki so po občinah zelo, zelo različni, financiranje občin pa jih sploh ne upošteva. Tudi sredstva za uravnotežen razvoj občin, ki jih občine prejemamo, navedenega ne zajemajo. Spet bo potreben skupen koordiniran pristop, ki bo lahko dal rezultate, kot smo to dosegli glede financiranja občin z romskimi naselji. Žal na demografijo v občini, ki sicer ne odstopa od stanja v drugih podeželskih občinah, ne moremo neposredno vplivati. Lahko pa posredno z ustvarjanjem primernih pogojev vseeno nekaterim omogočimo, da ostanejo doma. Dobro v slabem je, da nekatere zapuščene domačije že dobivajo nove lastnike oziroma stanovalce. Ficko se je dotaknil tudi posamičnih področij, ki so v pristojnosti občine Puconci, ter predstavil svoje vizije, želje in prihodnje aktivnosti. Zdaj, jaz sem te primere navedel, s katerimi verjetno potrjujem, da lahko trdim, da imam na področju lokalne politike in tudi državne bogate izkušnje. S temi izkušnjami želim peljati občino naprej, seveda prilagojeno trenutnim razmeram. Ne nameravam nad razmerami jamrati, pač pa iz vsake situacije poskušati potegniti maksimalno korist. Vem, da so razmere včasih bolj, drugič manj ugodne, tem se bo potrebno tudi vnaprej prilagajati. Morda se nekakšne spremembe tudi z nivoja občine, kot je Puconci, da vplivati. Ravno zaradi tega želim vzdrževati stalno povezavo s klubom pomurskih poslancev, ne samo na praznovanjih, pač pa tudi sicer. Pa tudi skupnosti občin in združenjem občin Slovenije, katerih člani smo.